Od 90 poslancev ima stranka Desus v sedanjem državnem zboru 11 poslancev. Nekaj neuresničenih projektov vlade in razočaranje nad politiko je v boj za državni zbor zopet pognalo nekaj novih strank. A v Desusu svarijo pred neizkušenimi politiki ter stavijo na svoj socialni program prizadevan za boljši položaj državljanov, še posebej pa za 615 tisoč upokojencev v Sloveniji. Vemo, da pokojnine so tako in tako preniske. Res pa je, da smo v tem boju vedno osamljeni. Vse parlamentarne stranke vedno govorijo, kaj bodo postorile za starejše, za upokojence, potem, ko je pa treba, pa jim kar malo zmanjka sape. Tako smo mi, naprimer, sedaj vložili zakon o popravi krivic upokojencem, ker so v času krize izgubili nekako 8,5%, ker se pokojnine niso usklajevale, vendar podporo ostalih strank nismo dobili. Vendar bo pa ta zakon naš pogoj za vstop v naslednjo koalicijo oziroma v naslednjo vlado. Tudi naš cilj je, da tisti, ki je delal 40 let oziroma ženske 35 let, da bi morala biti pokojnina vsaj 612 evrov, ker mislim, da tisti, ki je izpolnil vse pogoje, delal 40 let, da na koncu si zasluži pokojnina, ki je više od praga revščine. In potem je tukaj še demografski sklad. Tukaj gre za to, da to državno premoženje, ki so ga pravzaprav ustvarile te upokojenske generacije, tukaj mislim na Krko, Iskro, Petrol, ne nazadnje Nova Ljubljanska banka, bi bilo prav, da je to premoženje v demografskem skladu in da zagotavlja pokojnine pa za bodoče generacije upokojencev. Mi vemo, da ta generacija bomo zmogli, vendar čez 10, 15, 20 let pa vidimo, da demografski trendi niso ugodni in zato moramo že danes razmišljati, kako bomo tisti, ki se bomo čez 10 let upokojili ali več let, kako bo pravzaprav država lahko zagotovila neke varne in dostojne pokojnine. Ampak žal ugotavljam, da je stranka Desus vedno usamljena, ko gre za ta vprašanja. Seveda, ko pa nekaj ne dosežemo, je pa na koncu vedno kriva stranka Desus. In zato bi se pa vprašal, kaj so pa ostale parlamentarne stranke v tem mandatu naredile za upokojence. Kar se tiče stranke Desus, ponovno smo uvedli regres, lansko leto celo za vse upokojence in v tem mandatu so se pokojnine usklajevale v višini 5,5%, samo letos bo 3,3 in to je rezultat koalicijske pogodbe, ki smo jo podpisali, ko smo vstopili v to vlado. No, stranka se tudi z vsemi silami zavzema za obstoj javnega zdravstva, kar je seveda tudi zelo pomembno. Ja, javno zdravstvo je ključno. Poglejte, ko govorimo o zdravstveni reformi, gre za razpravo o tem, koliko zasebnega zdravstva in koliko javnega. Mi smo na stališču, da moramo zagotoviti preko javnega zdravstva normalno zdravljenje za vsakega državljana. Jaz si ne predstavljam, kako bi stvari potekale, če pride do večje privatizacije zdravstva, vemo, koliko stanejo operacije, vemo, koliko stanejo zdravila, že danes komaj upokojenci zmorejo, pa ne samo upokojenci, tudi zaposleni, ki nimajo ne vem kakšnih bajnih plač in zaradi tega mi moramo ohraniti, obraniti javno zdravstvo. Res pa je, da je treba natančno določiti košarico zdravstvenih pravic, naprimer, kakšne lepotne operacije ne morajo biti del javnega zdravstva, tisti si pač ne plača. Ko pa gre, ne vem, za resne bolezni, je pa prav, da pač tukaj javno zdravstvo poskrbi za naše državljane. No in še povabilo vsem tistim, ki so nameravali ostati doma in ne iti na volitve. Ja, poglejte, mi ugotavljamo, da je v Sloveniji 615 tisoč upokojencev, tega gre dobra polovica na volitve, ostali pa jih politika ne zanima. Mislim pa, da bi jih morala politika zanimati, ker ravno od politike
in tudi od podpore stranki Desus je odvisno, kakšen bo položaj upokojencev starejših. Vendar moram pa tudi reči, da stranka Desus je stranka za vse generacije, ker mi se zavedamo, če mladi ne bodo zaposleni, če ne bo dela, tudi pokojninska, tudi zdravstvena blagajna ne bo polna. V tem trenutku imamo dobro gospodarsko rast, 5%, tako da sem optimist. To je tudi zasluga naše gospodarske diplomacije. Vi veste, da kot minister za zunanje zadeve grem vedno z gospodarskimi delegacijami v tuje države in skušamo osvojiti tuje trge, dobiti naročila, ker to je pa pogoj potem tudi za to, da doma se odpirajo nova delovna mesta in tam seveda potrebujemo mlade, ki so dobro izobraženi. Tako da stranka Desus je za vse generacije in za vse ljudi. Predstavniki občinskega odbora in predsednik stranke so še pred srečanjem s člani in simpatizerji obiskali župana. Siceršnje aktivnosti občinskega odbora stranke predstavi predsednik Mirko Novak. Najprej smo bili pri gospodu županu. Tam smo na kratko predstavili, bi rekel, dogajanje v občini, pa tudi mogoče kakšne probleme. Res je, da se seveda zavedamo, da trenutno v takšni situaciji, kot smo, ko vlada ne more več polno delati, nismo ministrov in podpredsedniku vlade, pa tudi našemu predsedniku, tam pri županu postavljali nekih vprašanj, za katere vemo, da bodo morala biti rešena v naslednjem obdobju po volitvah. Zdaj tukaj, na tem našem zboru, smo mi imeli predvsem člane naše stranke, ki smo jih na krajevnih odborih pred kratkim imenovali v tako imenovane volilne štabe za lokalno območje. Mi smo se na teh konferencah v prejšnjem tednu, pa tudi ena še nam je ostala, pogovarjali predvsem o problematiki v kraju, pa tudi v občini in pa predvsem pa smo seveda zadevo usmerili na volitve, tako državno-zborske, kot pa tudi na lokalne. Zdaj za državni zbor smo podprli gospoda Kumra, za našega bodočega poslanca. Upamo, da bomo z aktivnostmi na terenu pripomogli k temu, da ga bo čim več ljudi prepoznalo in da bo prepoznalo njegovo razmišljanje o tem, kaj kot član Desusa lahko stori v občinskem okolju, pa tudi potem na ravni države v parlamentu. Potem pa smo tudi začeli, bi rekel, že tudi s kakšnimi imeni operirati za naš lokalni nivo, tako za bodoče člane svetov v krajevni skupnosti, kot tudi za kandidatne liste za občinski svet. Skušali bomo najti in seveda predstaviti čim boljše kandidate, ki bodo med ljudmi prepoznavni in ki so že kakšno dobro tudi za svoje okolje v krajevni skupnosti, pa tudi v občini storili, tako da bo toliko lažje, da se ljudje odločijo za posameznega kandidata. Nekaj razmišljanja tudi bilo okrog županskega kandidata, ampak ali kandidatov, pa tu bomo še počakali, kajti za to je prav gotovo še čas, pa mogoče je tudi še možen kakšen dogovor, glede kakšne podpore, kateremu kandidatu, ki bi eventualno ga katera druga stranka ponudila. Zdaj čaka nas seveda še precej dela, tudi občinske svetnike do konca tega mandata. Mi bomo še naprej tvorno, korektno sodelovali. Predvsem mislim pri teh zadevah, koliko bo potrebno še pri vseh investicijah, ki so trenutno v teku. Ne nazadnje pa se bomo seveda z svojim programom do volitev skušali čim bolj približati našim volivcem, program postaviti tako, da bo konkreten, da bo, bi rekel, otepljiv in tvorno pa odgovorno pa bomo tudi sodelovali seveda pri pripravi naslednjega proračuna za leto 2019,
če bo dvoletni, ne vem, ampak mi imamo že nekaj projektov, ki v naslednjem letu morajo priti v občinski proračun in na tem bomo vztrajali. Jaz upam, da bo dobro sodelovanje v občinskem svetu, dobro sodelovanje z županom potekalo tudi naprej in da bo dobro in tvorno, korektno sodelovanje tudi z našimi svetniki in člani DESOS-a tudi v prihodnje. Zahvaljujem pa se seveda tudi vam za korektno poročanje o naših aktivnostih, pa se bomo še srečali. Kandidat za poslanca iz vrst DESOS-a v 8. volilni enoti je Emil Kumer iz Trgovišča, ki je trenutno predsednik pokrajinskega odbora DESOS Ptuj Ormož. Odločil sem se zato, ker imamo takole nekaj življenjskih resursov še v sebi in zato, da bomo pomagali upokojencem. Jaz sem dosti razmišljal, ali bi ali ne bi. Na koncu sem dobil podporo DESOS občinskega odbora Ormož in DESOS občinskega odbora Središče in tudi društev upokojencev. In sem rekel, zdaj, če bo to uspelo, če me bojo starejši podprli, potem grem na volitve. Ste se pripravljali dolgo na to odločitev? Ja, moram priznati, da je tlela v meni, kar moram reči, kak 2 do 3 mesece, ali bi, ali ne bi. Na koncu me je, bom rekel, predsednik občinskega odbora DESOS Ormož nekako stisnil v kot, je rekel, mi nijamo kandidata, prav pa je, da imamo upokojenci nekoga. In potem sem razmišljal, dobro, bom pa kandidiral oziroma podstavil pleča za naše upokojence v naši volilni enoti 8/2. Stranka DESOS trenutno šteje 7000 članov. Če bi samo vseh 615 tisoč upokojencev glasovalo za DESOS, potem bi bil DESOS tisti, ki bi oblikoval vlado, ki bi takoj popravila vrsto krivic. Državnozborske volitve bodo v drugi polovici meseca maja oziroma v začetku junija. Prvotno so bile volitve načrtovane 10. junija 2018, vendar so se po odstopu predsednika vlade Mira Cerarja stranke zavzele za predčasne volitve. To bodo tretje predčasne volitve v zgodovini Slovenije.